24. oktober 1943. Že navsezgodaj je nastalo stanje pripravljenosti. Bili smo dobro naspani, zato smo kar zadrhteli od jutranje prožnosti. Brž, ko so nas s tem opozorilom spravili po konci, smo že stali, urejeni in opasani, kakor dobro izvežbani mladi vojaki, ki ne premišljujejo več, temveč samo še čakajo na povelje. Vse smo storili, kar je bilo treba storiti. Nekaj otroškega je bilo v naši ganljivi ihti. Tudi nemška letala so se že spreletela čez rok. Ko so fantje kuhali zajtrk, so se morali večkrat kar vreči na ogenj in na nagloma zadušiti dim. Že smo hoteli oditi v bunker, ko je straža pripeljala tri partizane, ki so zablodili v našo bližino. Rekli so, da so prehiteli s položajev v banji Loki. Nemci so predrli črto, ki jo je držala 18. divizija. Vsi trije so bili v sestavu ne vem več katerega bataljona 9. brigade, ki se je morala tako hitro umikati, da so se nekatere čete docela razpršile. Nemci zdaj z veliko silo tiščijo proti Kočevju. Nekaj hipov zatem smo že zaslišali močno topovsko streljanje v svoji bližini. Takoj na to pa so začele padati letalske bombe v smeri proti Suhi krajini. Zazeblo me je, zakaj tam nekje se danes mudi agitprop. Postali smo previdni. Po kratkem posvetovanju smo sklenili, da zapustimo Urško. Vendar ne bomo odšli takoj v bunker, temveč v bližnjo barako, ki je služila za partijsko šolo. Moramo zakriti sled za seboj. Ugotovili smo namreč, da nas je že preveč in da utegnemo za voljo novih beguncev usodno narasti. Povrh moramo rešiti tiskarno in jo vrniti njenemu namenu, če bo to za voljo naše dekonspiracije še mogoče. Partijska šola leži 2 kilometra v stran v gozdni globeli, okoli nje se širi prelep bukov gozd. To je ena najlepših točk, kar so jih odkrili na rogu. Šola ima pravzaprav 2 baraki, ena stoji sredi globeli, druga na njenem razgibanem robu, poraščenem smrekami, da me je pogled na skupino nehote spomnil Pokljuke. Naredilo se je sončno predpoldne, da smo se razleknili in se v spodbudnem okolju docela spremenili. Nebo je pokazalo čisto modrino. Zrak je postal mehak in topel. Bukve med smrekami so razodele svoje zrele barve. Vse to me je tako sprostilo, da sem postal skoraj objesten. V novem bivališču smo že našli Fajfarja, vrnil se iz Hini. Pod vasjo je pred včerajšnjim govoril z mojo ženo. Bila je na kolesu. Bog ve, kako je prišla do njega. Z glavnega poveljstva so nam sporočili novice z ruske fronte. Rusi so osvobodili Melitopol in napravili nekaj uspešnih sunkov proti Kijevu in Gomelu. Legel sem na suho listje, zaždel na soncu kakor martinček in poslušal grmenje topov kakor nevihto, ki ne more do nas. Zdaj, ko si vse to zapisujem, nastaja večer. Preselil sem se v breg nad nižjo barako. Nekateri med nami sekajo smrečje za ležišča, udarci sekire prijazno odmevajo v predvečernem gozdu, drugi posedajo na mahu v rebri pod menoj, skupina kramlja v baraki. Zemeljskost je zadišala. Ni daleč do slutnje, da bo odnekod prišel von po svežem večernem mleku.
Jakac strastno lovi zadnje sončne barve. Fajfar ga zvesto spremlja. Tudi mene je prijelo. V dnevnik sem si med te stavke s peresom narisal barako z njenim okoljem. Sernec in brecelj sta privlekla celo mlado smreko. Major Jones vadi dva tovariša v orožju. Iz druge barake na robu Katanje je slišati harmoniko. Nekdo jo prebira zadržano in vendar urejeno, da me čustveno vzburi. Sence se naglo daljšajo. Večerni dim mi prijetno draži nosnice. Jesenske dišave se približujejo kakor domače živali, ko se pod večer vračajo s paše. Vse se približuje baraki. In ko se nazadnje zberemo pred njo, smo si blizu in dobrotni, da bi to mogla povedati le stara narodna pesem. Pod noč smo obiskali sosednjo barako, ki mi tako zelo ugaja po svoji legi in izdelavi. Pravkar so v njej postavili radijski aparat na baterije, ki so ga bili prinesli za nami. Poslušali smo in ugotovili, da so v ospredje stopila politična vprašanja med zavezniki. Dne 18. oktobra se je začela v Moskvi konferenca treh ministrov. Eden, Hall in Molotov razvijajo delo, ki so ga Angleži in Amerikanci začeli v Quebecu brez Stalina. Izoblikovali so sklep, da bodo sprejeli le brezpogojno sovražnikovo predajo. Glede povojnega stanja so se med njimi pokazali le majhni in naravni razločki. General Smac je govoril, da bodo Nemčijo napadli šele prihodnje leto. Tako je nedavno tega govoril iz Londona tudi Miha Krek. Ko smo se vrnili, so Brecelj, Sernec, Žnuderl in Vidmar vrgli karte. Pozno v noč sem slišal, kako so njihovi členki na prstih trdo bili ob neskobljano mizo.